Vprašali smo meščane, kaj menijo o predolgo trajajoči krizi, brezposelnosti, socialnih problemih in podobno. Menite, da število občanov, ki potrebuje pomoč centra za socialno delo, narašča? Seveda, vsekakor. 100%. No, trg delovne sile je v krizi. Kdaj menite, da se bo to končalo? Nikoli, kar je vse pokradeno. Ne morem ti dati kos kruha sirovga, če ni pečeno. Sta brezposelnost in naraščanje kriminalitete kaj v povezavi, vaše mnenje? Joj, pa sami vete, da se vse pokrali, nimaš kaj, ne, brez veze, govoriti. 40 let sem delal, imam 400 evrov penzije, dobre. 40 let delovne, dobre, plačeni, pa imam 434 evrov penzije. Kaj da ne rečeš? Greš iščeš eno pomoč, pravi imaš 397 je konsenzus in ne moreš dobiti ni subvencije, ni nič. Menite, da število občanov, ki potrebujejo pomoč centra za socialno delo, narašča? Ja. Trg delovne sile je v krizi. Kaj menite, kdaj se bo to končalo? Ja, ko bo celotna kriza pač minila. To pa ne vemo, kdaj bo. Upajmo, da čim prej. Kaj pa mislite, sta brezposelnost in naraščanje kriminalitete, kaj v povezavi? Tudi mogoče, ja. Najbrž, ja. Tisti, ki nimajo denarja, pa posegajo po kakih ropih, pa tak. Najbrž je tudi to vzrok. A menite, da število občanov, ki potrebuje pomoč centra za socialno delo, narašča? Ja, mislim, da. Trg delovne sile je v krizi. Kaj menite, kdaj se bo to končalo? Ne vem, pojma nimam. Po moje še ne tako hitro. Sta brezposelnost in naraščanje kriminalitete, kaj je v povezavi, vaše mnenje? Pa ja, sta, seveda sta. Menite, da število občanov, ki potrebuje pomoč centra za socialno delo, narašča? Definitivno. Trg delovne sile je v krizi. Kaj menite, kdaj se bo to končalo? Kdaj? Še dolgo ne. Sta brezposelnost in naraščanje kriminalitete, kaj v povezavi? Najbrž ne, sam dejstvo, da ljudje nimajo kaj za jest, po moje pripomore k temu, ampak ne preveč.